može ti tomiti seku nemo, druže ti tomiti seku nemo, druže ti tomiti seku nemo, druže ti tomiti seku nemo. Tukaj na trgu stojimo, ki je posvečen Titu. Pa me zanima, kjer Slovenci po vašem mnenju še zasluži en takle spomenik, recimo v Velenju? Pravite od politik? Kjerkoli, kdorkoli. Ja, Janez Janša, pokojni. Ja. Drnovšek mislite? Ne, Drnovšek. Ja, zakaj mislite? Ker je svestan človek bil. Drugač pa so vsi nacionalisti, veliki nacionalisti. Samo gledaju podelu, samo podelu in svoje žepe. Noven. Streleno. Po moje. Pa ne tako, če gledamo sam politike, kjerkoli, od vseh Slovencev. Od vseh Slovencev. Če bi bil živ Drnovšek. Zakaj? On je nekaj naredil za Slovenijo. Po mojem. Zdaj. Ok. Za mene je super vse. Edini Slovenc. Ja. Yeah. Ok. Takle, ker je bi bil primeren. A noben? Pa tako ni treba samo od politikov, lahko je tudi, ne vem, glasbenik. Politika. Ja, sej. Ne, ima je to Damjan Murko. Doben od politikov, pa doben noč ni kak znan. Glasbeniki. Evo, jaz. Drnovšek. Zakaj? Volki naredi za Slovenijo. To je vse. Slovenc. Lahko tudi six-pack čukur ali pa? Ne, sam njega ne. E, on pa ne? Ne, on kaj pa od politikov tako recimo? Ne vem, ko se ne obadam neki s politikov. Ne vem. Drnovšek pokojni. Ne vem njega. To mi je pa dolgo vprašanje, da ne bi zbiljega odgovoriti. Noben ga ni Slovenca tazga še, ko bi bil tok pomemben. A pa da bi tok naredil za Slovenijo, da bi si spomenik zaslužil v Velenju. Tisto, kar najbolj lože, pa kar najbolj krade, pa kar najbolj obljublja. Aha, tako mu bi veliko menik postavil. Tako navodno, je najbolj grozdi. Pahorjo. Zakaj pa? Zato, ko nas je nečesa rešil. Drnovško. Zakaj? Ker je bil nekaj posebnega, ne vem. Ani tudi umo premenitemo. Zakaj? Zato, ker je tako sproščen, pa ti pove vse, kar se skriva v zadju, po mojem, no. Zmago Jelinčič premeniti. Ja.